V egiptovski prestolnici Kajro so v četrtek potekali pogovori o prekinitvi ognja v Gazi. Ta pogajanja pa so se odvijala le dan po novičnem obisku regije strani ameriške delegacije. Vsak dan sodelujemo z Izraelom, naši katarski in egiptovski partnerji pa sodelujejo s Hamasom, v prihodnjih dneh pa bomo storili vse, kar je v naši moči, da bi Hamas sprejel predlog za premostitev, na to pa zagotovili, da bo ta obe strani delali in se dogovorili po potrebnih podrobnostih izvajanja. Sporazum o Gazi mora biti sklenjen in to v prihodnjih dneh, mi pa bomo storili vse, kar je v naši moči, da ga dosežemo do konca. Kljub govoru o prekinitvi ognja in izmenjavi talce pa oboroženi konflikti na območju Gaze še vedno potekajo. Mi izvajamo vojaški pritisk na Hamas. Vemo, da to deluje. Šele ko jih pritisnemo na ogenj, začnejo resno razmišljati o morebitnem dogovoru o izpustitvi talcev in to še naprej počnemo. This potential hostage release deal and we are continuing to do that. Istočasno pa se Izrael sooča tudi z drugimi potencialnimi grožnjami izven Gaze. Pred kratkim je izraelski raketni napad odstranil enega od vodij militarističnega krila gibanja Fatah, ki nadzoruje palestinsko enklavo na zahodnem bregu. V dnevih po dogodku je izraelski premier Netanjahu tudi obiskal eno od vojaških baz na severu države. Tukaj sem v letalski bazi, da bi pozorno spremljal naše priprave na bližnje in daljne grožnje. Pripravljeni smo na vse scenarije, tako v obrambi kot v napadu. Letalske sile so naša železna pest, ki zna udariti po naših sovražnikih. Tukajšnje zemeljsko osebje, piloti in poveljniki opravljajo junaško delo. To vedno znova dokazujejo in če bo treba, bomo to dokazali znova in še z večjo močjo. Izraelske oblasti tako ustrajajo pri svoji poziciji uničenja grožnje, ki jim jo predstavljajo palestinska teroristična gibanja, navkljub pozivu mednarodne skupnosti po umiritvi razmer. Medtem ko Hamas kljub hudim izgubam in goni civilistov, ki naj bi jih zastopali, še vedno ne priznajo poraza.